Sonce je zvezda srednje velikosti. Premer Sonca znaša 1.392.000 km. Vanj bi lahko postavili 1.300.000 planetov Zemlje. V Soncu je 99,8% mase vsega Osončja. V Soncu se vsako sekundo pretvori 600 milijonov ton vodika v 596 milijonov ton helija. Ostanek 4 milijonov ton se pretvori v toploto in svetlobo. Čeprav je najbližje Soncu, Merkur ni najbolj vroč planet v našem Osončju. Razlika med najvišjo in najnižjo temperaturo na Merkurju znaša več kot 500 stopinj Celzija. Venera je najbolj vroč in najsvetlejši planet v našem Osončju. Temperatura površja na Veneri se giblje med 430 in 480 stopinjami Celzija. Venera je edini planet v našem Osončju, ki se vrti okoli osi sourno. Vsi ostali planeti se vrtijo protiurno. Zemlja je edini planet, ki ni poimenovan po božanstvu. Zemlja je najbližje Soncu januarja in najbolj oddaljena junija. Zemlja se na ekvatorju vrti okoli osi s hitrostjo 1656 km na uro. Zemlja se iz vesolja vidi modrikasta. Luna je nastala kot posledica trka med protoplanetom velikosti Marsa in mlado Zemljo. Luna se vsako leto oddalji od Zemlje za 3,8 cm. Luna se giblje okoli Zemlje s hitrostjo 3683 km na uro. Svetloba z Lune potrebuje 1,3 sekunde, da doseže Zemljo. Lunino površje je nespremenjeno že 3 milijarde let. Če ne bi imeli Lune, bi verjetno Zemljin dan trajal samo 6 ur. Zemlja bi bila v tem primeru izredno vetroven planet. Vetrovi bi milijarde let presegali 300 km na uro. Življenje bi se razvilo popolnoma drugi smeri. Zemlja potrebuje 365,25 dni, da opravi pot okoli Sonca. V tem času se naša Luna v povprečju 12-krat izpolni. Vsaka lunina mena v povprečju traja 7 dni. Samo dvakrat se je zgodilo, da v mesecu ni bilo polne lune. To je bilo februarja 1864 in 1999. Mars je imel v preteklosti tekočo vodo in gostejše ozračje. Temperature na Marsu sedaj znašajo med minus 150 do plus 20 stopinj Celzija. Mars ima najvišjo goro v Osončju. To je vulkan Olimp, ki meri okoli 25 km v višino. Na Marsu smo našli najdaljši kanjon v Osončju. Dolžina kanjona Valles Marineris presega 4000 km. Mars ima dve majhni lunici. Poimenovali so jo Phobos in Deimos. Po slovensko strah in groza. Asteroidni pas se stavlja na 10.000 drobnih teles. Vsa telesa skupaj ne bi se stavila telesa večjega kot je naša Luna. Največji predstavnik v asteroidnem pasu je pritlikavi planet Cerera. Prostornina Jupitra je 1322-krat večja kot je Zemljina. Na Jupitrovi luni Evropa je pod ledeno skorjo ocean vode. Ocenjujemo, da je na tej lunici dvakrat več vode kot na Zemlji. Obstaja verjetnost, da bomo na luni Evropa odkrili življenjske oblike. Jupitrova lunica Io je vulkansko najaktivnejši objekt v našem Osončju. Saturn je drugi največji planet v Osončju. Vanj bi lahko stlačili samo še 744 naših planetov. Saturn bi zaradi majhne gostote plaval na vodi. Saturnova luna Titan je v našem Osončju edina luna z atmosfero. Na Titanu smo odkrili reke, jezera in morja tekočega metana. Uran je prevrnjeni planet v Osončju. Uran je najhladnejši planet v Osončju, saj po zimi temperature padajo na minus 224 stopinj Celzija. Poletje in zime na Uranu trajajo po 21 let. Neptun je najvetrovnejši planet. Vetrovi tam pihajo s hitrostjo nad 1800 km na uro. Človek na Neptunu ne bi doživel enega Neptunovega leta, saj to traja 165 zemeljskih let. Pluton od leta 2006 ni več planet, ampak ga prištevamo k pritlikavim planetom.
Trenutno poleg Plutona pritlikavim planetom prištevamo še Erido, Makemake, Cerero in Haumeo. V našem Sončju verjetno obstaja vsaj 100 pritlikavih planetov. Merkur in Venera sta edina planeta v Sončju, ki nimata lunic. Vesoljske sonde so obiskale vse planete našega Sončja. Vse kaže, da se daleč za Neptunom skriva še en velik planet. Jedra kometov so kepe ledu, prahu, plinov in organskih snovi. Kometni repi so lahko dolgi nekaj 10 milijonov kilometrov. Sončeva atmosfera je veliko bolj vroča kot njegova površina. Zemlja je oddaljena od Sonca 150 milijonov kilometrov oziroma 8,3 svetlobne minute. Sonce se bo sčasoma povečalo in požrlo notranje planete in ogrelo zunanje. Na koncu bo odvrglo sloje zunanje atmosfere in nastala bo planetarna meglica. Sonce bo potem sijalo kot bela pritlikavka. V milijonih let se bo ohladilo v temno pritlikavko.